Spoštovani gledalci in gledalke, dober dan, dober večer in lepo pozdravljeni v športni dvorani Skala v Pivki. Natanko ob 19:30 se bo pričela prvenstvena košarkarska tekma. To je tretja slovenska košarkarska liga, zahodna skupina, 11. krog. Nasprotnika Pivka Perutninarstvo, Hidrija iz Idrije. Sledi predstavitev obeh ekip, najprej seveda gostje, torej Hidrija, kapetan ekipe številka 9, Blaž Bolčina. 5, Blaž Rupnik. 6, Žiga Markus. 7, Matej Sede Jereb. 8, Gregor Brecel. 11, Gašper Rupnik. 11, Marcel Žgajnar. 12, Žan Đotić. 13, Miha Kodrič. 14, Matevž Mlakar, 15, Matic Tušar in 16, Simon Tratnik. Trener gostujoče ekipe, gospod Gašper Kolman, predstavnik Aleš Kastrin, spremljevalca Patjan Prem in Filip Erjavec. In še domača ekipa, Pivka Perutninarstvo, kapetan ekipe številka 9, Ned Stomažič. 4, Enej Zupan. 5, Mitja Zadnik. 6, Janez Kudohmet. 7, Mitja Doles. 8, Aljaš Križan. 11, Žiga Doljak. 12, Jaka Doljak. 13, Alan Petrovčič. 14, Klemen Muha. Trener domače ekipe, Rok Zupan, predstavnik Martin Jakovina. In kdo sodi današnjo tekmo? Grega Česen prihaja iz Kranja, Jure Jenko iz Medvod, tehnični komisar pa je Mile Đurić iz Ljubljane. Spoštovani gledalci in gledalke, želimo vam obilo športnega užitka, zmaga pa naj kot običajno boljša ekipa. Napaka 11, Žiga Doljak. Prva trojka na današnji tekmi, Žiga Markus. Koš velja, Klemen Muha ima na voljo še dodatni prosti met. Osebna napaka pa Matevž Mlakar. Tretja točka Klemna Muhe. Klemen Muha, prva osebna. Pa
Blaž Rupnik. Klemen Muha, šesta točka, prva trojka. Mateuš Mlakar, prvi dve točki. Trojko je zadel Blaž Rupnik, njegova šesta točka in tretja gostujoča trojka. Stojoča. Osebna napaka, Klemen Muha, druga. Prvi dve točki.
Uspešen Miha Kondrić. Četrta točka. Žiga Markus, peta točka. Šrupnik, osma točka. Osebna napaka, Simon Tratnik. Prvi dve točki. Simon Tratnik, prvi dve točki, dodatni prosti met. Osebna napaka, pa Mitja Zadnik, prva. Ajde, Simon. Mitja Zadnik. Tretja točka Simona Tratnika. Osebna napaka, Jaka Doljak, prva. Ja.
Naš Rupnik prvič uspešen, deveta točka. In deseta. Muha, osma točka. Gostujoči trener Gašper Kolman. Žiga Doljak, četrta točka. Žiga Dolja, posebna napaka, druga. Dva prosta meta, Miha Kodrič. Njegova tretja točka. In četrta. Osebna napaka, gostujoči kapetan Blaž Bolčina. Četrtina je končana, Pivka prvotinastvo 18, Hitrija 27. Gostujoči košarkar številka 5, Blaž Rupnik 10 točk. Nikakšno je trenutno stanje na lestvici, prva Plama Pur 17 točk, druga Hidrija 15, prav toliko Tera Tolmin, šesta je Pivka 13 točk. Prim,
Čiču, Miču, bravo, Mateo, jebem ti! Idu! Aj! Puške! E, kurvo, kako! Kje je, kje je? Kje je, boj? Bravo! Blaž, Bolčina, prvi dve točki. Ne, ne varitno. Ajde! Žiga Dolja, šesta točka. Zahtevo domačega trenerja Roka Zupana. Skutok me česta točka. Osebna napaka, Nec Tomažič, prva.
Osebna napaka Matevž Mlakar, druga. Dva prosta meta Klemen Muha. Njegova deveta točka. In deseta. Tomažič, druga osebna napaka. Četrta točka, dodatni prosti met in Nejc Tomažič, tretja osebna. Ajde, Mateuš, zadinjamo to. Bravo, bravo, bravo. Peta točka, Matevža Mlakarja. Osebna napaka, tretja, Matevž Mlakar. Ajde, Matevž, bravo. Simon Tratnik. Druga osebna.
Janez Kutokmet, 8. točka. Mitja Zadnik, 2. osebna. Posebna napaka, Blaž Rupnik, prva. Ista točka, dodatni prosti met. In osebna napaka, Matej Sedejere, prva. Žiga Doljak, 14. točka, trenutno najboljši strelec na tekmi. Ko je to mi, ej?
trojka, Žiga Markus, osma točka, peta gostujoča trojka. Dej obrambo, dej! Simon Tratnik, tretja osebna napaka. Klemen Muha, enajsta točka. In dvanajsta. Šestnajsta točka. Končan je prvi polčas tekme Pivka Perutninarstvo Hidrija. Domači 40, gostje 41. Najboljši strelec prvega dela Žiga Doljak, 16 točk. Osebno napako napravi vranec številka 14, Mateuš Mlakar, četrta.
Klemen Muha, 14. točka. Zadev trojko, tudi domači kapetan Tomažič, njegova peta točka in tretja domača trojka. Žiga Markus, 11. točka. Janez Udohmet, 12 točk. Kje obramba je Bemu mati? Simon Tratnik, 4. osebna napaka. Aj, prima, te velike vanj sprav, tej. A? Simon Tratnik ima poprečje 18 točk na tekmi. Žan Džogić, 5. točka. Nate Tomažič, 7. točka. Žiga Markus, 13. točka. Pobijo brambo, Lukejač, pelje do brambo. Trojka. Žiga Doljak, 19. točka. Klemen Muha, 16. točka. Blaž Rupnik, 13. točka. In njegova tretja trojka, 8. gostujoča. Janez Udohmet, 14 točk do sedaj.
Miha Kodrić, deveta točka. Deveta točka. Janez Hudohmet, 16 točka. Miha Kodrić, 12 točka. Njegova druga trojka i deveta gostujoča. Ekipa tudi drugo soboto igrala doma, torej 18. decembra 19.30 v športni dvorani Skala. V dvorano prihaja ekipa iz Ajdovščine, Leone Ajdovščina. V prvem krogu so jo Ključani premagali kar za 50 točk in to v Ajdovščini. Vabljeni. Pridemo. Demo obrambo vaš pile, dej! Dovolj, začneme, prvni! Ne provaj! Ne Blaž Bočina, peta točka in deseta trojka gostov. Osebna napaka, Žan Đogić, prva.
Pazi. Janez Hudohmet, prva. Trojka, Nejc Tomažić, 12. točka, njegova druga trojka in peta domača. Osebna napaka, Nejc Tomažić, četrta. Miha Kodrić, 15. točka, njegova tretja. Končana je tudi tretja četrtina, Pivka Perutninarstvo 63, Hidrija 65. Odločila bo seveda zadnja četrtina. Blaž Bolčina, gostujoči kapetan, druga osebna napaka. Osebna napaka, Aljaž Križan. Prva.
Mitja Zadnik, tretja osebna napaka. Bolčina, sedma točka. Aj, Bolčina! Osebna napaka, Blaž Bolčina, tretja. Blaž, jebem ti sunac. Zemelj živo, ko se bojo hladil. Mor hladil, viš, da bojo se vrša, reči, ni pa ne. Ja sam je to, kam dorano. To je dorano, bolj. Pa veliko se bojo. Ja se smo želeti. Slabe, slabe, kad možda me namurde. Mejc Tomažič, 14. točka. Blaž Rupnik, 16. točka, njegova četrta. Žan Đogić, druga osebna napaka, dva prosta meta, Nec Tomažić. Prav neč mi je bilo. Ja, če smo pašteni. 15. točka. Šenkano je tu, šenkano. Šenkano je tu. In 16. točka domačega kapetana. Janez Hudohmet, tretja osebna napaka. Neč ni tu. Neč. Danč to se hrvilo na hindu. Evo, ništa. To vlaš, še enkrat. Žan Đogić, tretja osebna. Time out je vzel domači trener Rok Zopan. Thank you.
Evo pum, idemo! A mi je su broj, će trenerno mura. Žiga Doljak, 21 točk, najboljši strelec trenutno na tekmi. Žiga Doljak, posebna napaka, četrta. Dva prosta meta, Blaž Bojčina. Njegova osma točka. In deveta točka gostujočega kapetana. Trojka. Nec Tomažić, njegova tretja trojka in 19. točka. Bojčina, 11. točka. Osebna napaka, Žiga Markus. Dva prosta meta, Janez Hudohmet. Sedemnaesta točka tega novega igralca pri Pivki Perutninarstvu. In osemnaesta točka. Osebna napaka. Žiga Doljak, dva prosta meta. Njegova 22. točka.
In 23 točk tega igralca, ki prihaja iz Ljubljane. Preko tiskovne slovenske tiskovne agencije smo dobili sporočilo, da je ljubljanska CD-vita Olimpija v Beogradu v Ligi ABA premagala tamkajšnji Partizan. Končno je zadel tudi Mitja zadnji. Trojka, sedma, domača trojka. Simon Tratnik, 11. točka. Osebna napaka Žiga Doljak, to je njegova peta osebna napaka. Prvi igralec, ki mora zaradi napak na klop. Dva prosta meta, Simon Tratnik. Dvanajsta točka. In 13. Janez Hudohmet, 20. točka. Osebna napaka, Žiga Markus, dva prosta meta, Janez Hudohmet. Ena 20. točka tega igravca. Nekih je dal, če mene pravi.
In 22. točka Janeza Hudohmeta, odkritja današnje tekme. Osebna napaka Aljaš Križan, druga, dva prosta meta Žiga Markus. Ajde Žiga! Njegova 14. točka. Ajmo Žiga, ajde! Je 15. točka. In 16. Pridiga. Osebna napaka Miha Kodrić. Prva. Dva prosta meta Klemen Muha. A to je pa tudi bilo, a? Do sedaj 16 točk. Njegova 17. In druga točka. Time out na zahtevo gostujočega trenerja Gašperja Kolmana. Thank you.
Naš Rupnik, 20. točka. Osebna napaka številka 13, Miha Kodrič, druga osebna. Aljaš Križan, pa prosta meta. Njegova tretja točka. In četrta. Tekma je končana. Pivka Perutninarstvo Idrija 88-85. To je peta prvenstvena zmaga Pivke Perutninarstva. Naj na hitro ponovimo strelce pri domačih. Janez Hudohmet, 22, odkritje današnje tekme. Nec Tomažič, kapetan, 19. Žiga Doljak, 23. Klemen Muha, 17. Še pri gostih Blaž Rupnik, 20. Žiga Markus, 16. Miha Kodrič, 15. Simon Tratnik, 13. Gostje so zadeli kar 12 trojk. Kljub temu bili šele drugič v sezoni poraženi. Spoštovani gledalci in gledalke, hvala lepa za obisk. Vidimo se prihodnjo soboto, ko tu gostuje Leone Ajdovščina. Hvala, lahko noč.